Tokrat ste se sprehodili skozi Kranj prav z nekim posebnim namenom. Ob 10:10 se je pravzaprav začela novinarska konferenca in prav na ta čas, ko je bila predstavljena brošura. Ja, seveda, na ta čas je bila predstavljena brošura po celi Sloveniji iz vseh medobčinskih 9 društev in iz Zveze slepih Slovenije smo šli na pohod do centra Kranja. In smo v poti še opozorili na pomanjkljivosti oziroma stvari, ki ovirajo pot slepih in slabovidnih. In kaj zajema ta brošura? Ta brošura zajema 10 resnic in 10 zmot o slepih in o slabovidnih. 15. oktober obeležujemo dan z belo palico in tudi temu trenutku je namenjen današnji sprehod skozi mestno jedro. Sigurno tudi temu je namenjen, ker 15. oktober je dan bele palice, pa smo letos to združili s to brošuro, ki je išla na isti dan, tako da smo obenem tudi opozorili na dan bele palice, ki se praznuje vsakoletno 15. oktobra. Glede na to, da vas je spremljal tudi podžupan mestne občine Kranj, so ga člani opozorili tudi na nekatere pomanjkljivosti, ki je zaenkrat še ni. Ja, sigurno podžupan mestne občine Kranj Boris Vehovec se nam je pridružil, on ima veliko razumevanja za naše probleme, seveda pa vse stvari se ne da takoj rešiti, važno pa, da je volja, da se stvari rešujejo, kar pa pri mestni občini Kranj opažamo, da je posluh. No in danes člani vašega društva delijo mimoidočim te brošure. Ja, seveda, izkoristili smo to priložnost, da razširimo to brošuro med čim več ljudi, da se seznanijo s temi zmotami in resnicami o slepih in slabovidnih. Kako se lotite določenih ovir za slepe, da bi jim pomagali in premagali težave? Ja, največkrat to počnemo individualno s slepim, ker je najlažje z vsakim posamično, ker vsak posamično tudi najbolje pozna svoje zmožnosti, kje lahko hodi, kje on ne more hoditi in tako naprej. Je pa dejstvo, da ob takih akcijah, ki jih pa, kot ste jih videli danes, pa skušamo oblasti vnaprej opozoriti, ko se bodo izvajale nove gradnje, kako je najlažje te nove gradnje prilagoditi, novo infrastrukturo prilagoditi slepim nekje na poceni način, pa da je uporabno. Bistveno gledamo na to, da je uporabno, da ni to izstopajoče in da se slepi lahko orientirajo. No, sam dom Centra slepih, slabovidnih in starejših se nahaja prav v Škofji Loki. Kako pa je v Škofji Loki poskrbljeno? Ja, Škofja Loka je do neke mere lepo označena in slabovidnim mogoče še bolj prilagojena, ker marsikje srečujemo večjo težavo z slabovidnostjo, kajti za slabovidne je premalo kontrastov, je preveč skritih delov, preveč skritih stopnic, nekje slep s palico zazna te ovire, ki jih pa slaboviden spregleda in temu mogoče posvečamo premalo pozornosti. Načeloma Škofja Loka je za slabovidne lepo opremljena, za slepe bi pa še kakšno malenkost se marsikje lahko še dodalo, prav tako tu v Kranju. Ali menite, da so stopnice zelo velike ovire? Glejte, stopnice so mogoče večja ovira za starejše slepe, za mlade slepe niti ne, če so stopnice lepo urejene. Praktično jaz zagovarjam dejstvo, da nekje ograja na stopnicah mora biti. Tam, ko so stopnice široke ali dvojno lomljene, je fino, če je ograja po sredini, ne pri krajih. So različne zgodbe, ampak načeloma stopnice za dobro hodeče slepe niso ovira.